je dosti stvari razumel in sprejel in potrpel in spremenil, tako da danes je to sposoben pomagati drugim. In srečam seveda tudi našega kovača, ki ima lep priimek, Dušana. In sem takoj videl v tej osebnosti veliko znanje, veliko potrpljenja in tudi veliko truda, da bi resnično to znanje, ki je moj stric imel, da bi prenesel v njegovo delo, sedanje delo. So for all the diseases there are herbs, but only good people who are very God worshipping will get those herbs. And I think you are one such soul who get all the herbs, and you serve the humanity with your wonderful medicines, food supplements and all the things. Right off. Po mojem mnenju ima Dušan inovativni gen za nutricionistiku, ki je zelo pomembno za zdravljenje med klasično in naravno medicino. Jaz ne vem, če poznate Saj Babo ali ne, ampak v glavnem on mu je dal to moč, te energije in te recepte, da zdaj lahko pomaga drugim ljudem. Prehajam se po naravi, ki je moj neizmerni napajalnik in ljubezenski napoj za vse, kar danes počnem in delam. Sem Dušan Portatis Kovač. Za odprtimi očmi in srcem iščem divja zelišča in jih ročno nabiram. Uporabljam jih za razvoj, za pripravo in proizvodnjo ter prodajo naravnih certificiranih izdelkov. Verjamem, da v naravi najdemo vse za popolno zdravje in obilje vsega, kar potrebujemo. Potoval sem po svetu in na novo odkril neizmerna in neprecenljiva znanja od Indije do Evrope. Spoznal sem veliko zanimivih ljudi, ki so mi dali popotnico za moje delo. Z menoj so delili znanje, izkušnje in tudi stiske, ter me spodbudili k sprejemanju pravih odločitev. Tako sem ugotovil, kaj je moje pravo poslanstvo in moja prava življenjska pot. S ponosom in ljubeznijo preučujem njihovo dediščino in jo dajem v uporabo širnemu svetu. Na poti učenja in iskanja odgovorov na vprašanja, kako, zakaj, kje in kdaj, sem srečal tudi mnogo ljudi z zdravstvenimi težavami, z duševnimi stiskami in začutil sem, da jim lahko neizmerno pomagam. Moja pa z arhitekturo, nimam težav z glavoboli, polna sem energije. Bolj pomagalo, da se je pobrala, prebolela raka. V bistvu tudi že preventivno zaščitim pred tem, da bi me kakršnakoli ali bolezen, viroza ali kaj drugega oposel. Trenutno se stanje izboljšuje in jaz upam, da se bo še vnaprej. V dveh tednov so se napadi ful zmanjšali. Se super, vsi mi govore, da zgledam puno mlad. Za boljšo energijo in kasneje za regeneracijo. To mi je valjalo puno. Počutim se izredno dobro, polna energije. Mislim, da je že dolg časa zdravje, brez prehladov, brez njega. Zelo malo želim. Bravo. Imam bolečin, imam krču. A veste, ti ta življenjsko energijo dobiš. To se pravim, to je meni največ pomoč. Energije imam pa dosti več kot prej. To je moja izkušnja.
स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो। Hrana, ki jo vsakodnevno uživamo, ima ogromen vpliv na naše počutje. Našim organom daje ali oduzema energijo. Za dober, učinkovit in delujoč pripravek je zato pomembno spoštljiv, individualen odnos in pristop do zdravilnih rastlin in hrane. Pri izdelavi priprav si od rastline ali hrane sposodimo polni potencial vseh možnih zdravilnih učinkovin. Ne prenehoma ugotavljam njene farmakološke značilnosti in jih usmerjam glede na potrebe in koristi vsakega posameznika. Kar se mi zdi izjemno pomembno, vse pripravke dodatno homeopatsko informiram s kvantno vibroniko, z informacijo čiste zavesti in popolne ljubezni. Učinkovine v hrani s tem narekujejo, kateri proces se bo v telesu sprožil v pozitivno delovanje. Glede na potrebo posameznika je proces lahko sprejemanje, izboljšanje, upočasnitev ali zaustavitev. Namenjeni so naravni krepitvi imunskega sistema. Služijo kot odlična podpora za regeneracijo in obnovo našega telesa. Danes imam na trgu kar 11 100-procentnih naravnih pripravkov in tinktur, tako za preventivo kot kurativo in ohranjanje zdravja, dviga življenjske energije, uravnavanja hormonov, matičnih celic, odpravo strupenih snovi v telesu ter popolno krepitev imunskega sistema. Kompleksnost nandikinih produktov je v mešanju pravih odmerkov različnih zelišč, gob in alg, ki se med seboj popolnoma podpirajo in s tem spodbujajo naše telo k popolnemu delovanju. Tehnika izdelovanja terjakov, to so tinkture v tinkturah, je preživela tisočletja. Sama receptura pa se spreminja, ker se je spremenila tudi naša dieta in naš način življenja. Naša energija, raziskovanje, znanje in delo je usmerjeno v pomoč vsakemu izmed nas, ki to potrebuje in si to iz srca želi. Zastavljamo si nenehno velika in prava vprašanja o naravi in o skrivnostih, posebnostih in učinkovinah zelišč in hrane. To je za ciljene rane. Kadarkoli se urežemo, se uporablja ta list, se naredi pasta, stolče skupaj in se namaže po rani. In to zelo hitro celi rane. V našem podjetju Nandika GmbH, ki ima dolgoletno družinsko tradicijo, pripravke in trinkture vsakodnevno raziskujemo in nadgrajujemo. Za zdravo življenje in doseganje želenih rezultatov je potrebna ustrezna prehrana. To lahko dosežemo 100% naravnimi pripravki in tinkturami podjetja Nandika. Svaha tatsaviturvarenyam bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat।